Să uite dacă se zice. Cu marketing, da, doi, Mira. Bă, ce si fant. Ce, like. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljam v novem vlogu, dobro jutro, dober dan. Jutro je, vroče je ko hudič, kuk je za sanče ura. 9 neki tu, saj ne vem več, pogledajma, vlog smo postali gor. Včerajšnji vlog, včeraj, za ko vi gledate to včerajšnji vlog. Že kuj dul mi teče, vse klimo bi prižgal, samo Luka splažili po tlehi, ne, in se lahko prehladi. Malo levo desno, pojejmo, pozajtrkujemo, šivamo, še verjetno kaj v trgovino kupiti kaki sokec in je to to. Pa gremo dol na plažo, ali bomo še pa južno, vse ne vem. Nekod bo potekal dan in začnemo z dnevom. Mamica je cela zasuljena, ker je včeraj imela toto majico gor, pa jo ni dala v sladko vodo. Ja, pa jo nisi dala v sladko vodo oprati, ali? Ampak si je dala v slano vodo. Kaj sem slana. Exactly. Luka se je pa šel pančkat. Sane, gre srat. Kiki bo pa malo poskrolo po interneti, kaj pa Liam dela, da vam pokažem, kaj pa Liam dela, ne? Liamček pa rastura v Minecrafti, jel? Tepeš hobotnico, ooooooo, pa si bio hobotnico. Kiki pije, kaj druga konek, najboljšo pijačo, kaj pa Liam dela, Liam se pa meče tu, ne? Uiiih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 
Ne upečeno, meso. Zival, šeli, pečo, plov. A ja, ti se boš zival, a ti bo pa peko, jel? Ja. Ja. Kaj bomo jedli, paradajz? Saj je paradajz, bomo jedli, ki glih nima rad paradajza, ti si kjer je vete. Kaga Sančo na dela ne? Luleke bomo jedli. Luleki so ta najboljši čapunca, vprašaš. Samo če pa fante, no? Kak kjerim, ne? Kikijo, glih nisem, pa krumpirjevi so odlični, ne? Kako imamo mire, smo tam vse posod nam, vsakem vogali imamo neke igrače navejšene. Ja, tu so se pa napikali komarji. Ja. Če pokazati, da se ga napikali komarji, ker kupili smo v Sloveniji neko šprico, čakaj, vam pokažem, ne, če vam pokazati, da, novo, da bo nam kako slabo reklamo komu narijo. Kupili smo šprico od nič plus let, ampak ne deluje. Sanja je dobesedno včeraj, ja za bebija, Sanja je včeraj dobesedno pulila lijama in dobesedno teklo, ja. Teklo je pojem, ampak ni pomagalo. Komarji so ga nažgali, ko hudič. Danes bomo šli konzom pa poiskali neke bolj jaki špric, da bo res prijelo, ker... Komari so pač komari, pičijo te, komarke so pač komarke, tu v zrčah sploh, ne? Sve je tako, kak so zrče, komarke ti ne, dajo mira, sploh če si fant. Tebi, ja. Like za toti video. Lukašček, boš prišel papa? Pa enega ožujskega si bomo prevošli zravno, pa šivamo pol na morje, počasi vzimamo na plažo, pol urce, da se pol uleže malo. Sve je tako, kak je dal, si kjer gre tam plažo, se najete, počakate malo, da se uleže. Pa šibate dol v vodo, el? Ljudeki, prespeli smo na plažo Zrče. Poglejte, lansko leto, če se spomnite vlogo, je bilo vse zafilano. Vsi prekriplaci so bili zafilani. Zdaj pa, tu pa tam, kjer je avto. Še rampe so dvignali. Prekriplaci so vsi zastojni tak, da mislim, da stranke kar kličejo, da bi radi, da čim več ljudi prije sem, ampak jih nema prije. Šibamo zdaj na plažo, pa da vidimo, če je taka gužva, ko je bila lani. Dvomim, da je, ampak bomo videli. Pa smo prispeli na Zrče. Elijamček. Laj, kako mjukico imaš pa tu. Pač taki drobni pejsek je. Ljudi pa tudi ne neke veliko. Na vsakih 20 metrov je eden. Laj, kako malo nas je. Samo držine so, vidim, da večinoma tu, za otrokami. Ker mladi trenutno še imajo zelo šole, pa Zrče so dejansko zaprte, ja, tako da bi vse vidite že nadalče. Uspelo nam je ga navaditi na vodico. Zdaj si pa frajer, jel? Se hengaš v tvoje ladici. Lijamček se je pa odločil, da bo na obali še spil en deci soka, pa je rekel, da bomo dali rokavček gor, pa bo prišel voda. Ti lahko dobesedno brcaš, pejsek, njuko, vse na te pod vodi. Pa se ne vrežeš. To se mi zdi, da je perfektna za otroke narita. Tak je, tako imaš pol družino. Se moraš odpovedati nečemu, je tak, Sančo? Točno tak. Jaz se ful odpovedujem življenj, si se vidim. Sploh kilogram, jel? Tak mi živce požreta, da je grozno, jaz sem že čist shirana. Shirana? Misliš, obilna? Sarkazem, dragi. Sarkazem. Ega, Lijam, čeka, še koji soket zapije? Kaj ti narejo, Lijam? Bazena. Bazena? Ja, tu je zagradil, ne? Se vidite, če se vidi, kaj sploh to na kameri. Malo sem zagradil, sem malo bolj globoko narejo.
Vidite, da se nam razburka vodo, pa mu bilo sorovno narjeva s tem. Ker se naši mali lijamček malo boli globoke vode, ker gre malo bolj globoko noter, tako po hševno, ne, in se avtomatsko straši. Se pa moje ati malo zagradil tako lepo okolj in kol, da se on lahko vsede noter, pa umiri, uživa. Je kul tvoj bazenček? Super! Mamica je... Kako smo rekli, da je mamica? Sini kit. Mamica je sini kit. Liam je murski pes. Lukas je tjulniček. Ati pa kaj je? Megalodon, izumrli. Izumrli murski pes. Jel, Lukas, se strinjaš s tem? Se strinjaš s tem? Njema je seno, ker on je tjulnik. On je žel, tak ali tak. Lete, zdaj je megalodon prije. Jaz mislim, jaz sem že bila tak, is he getting out? Mi smo se nakopali, živanci je bila na polno, je tak jem? Je še kopal. Ja, še se boš kopal. Jutre se nadaljujemo z kopanjem. Gremo zdaj mi, lepo se domust širat, pa šibamo v trgovino, da si gremo čelapčiči po prudničke na bajde. Da smo pekli. Evo, ludeki, da note rekli, da vas zabavam. Dobene rampe nikjer, veš, človeka dobenega ni notri, kaj si ti, vse prazno. Ni ramp, primaš parking, vija nazaj domov. Vsi so me zapustili, dobenega ni tu zravno, Kiki je sam šel v trgovino. Zdaj grem v trgovino kupit za žar, vse kaj je potrebno, peretničke, čevapčiče, pa ogle, upam, da bom ogle najdo, ker to bo zelo težko, mislim, da bo konzumi. Gremo poiskat. Kiki iše tule zelo čevapčiče, vse kaj je nedo, so neke bedrce, pa nabodala. Čevapo pa ni, ljudi so vse pobrali. Holy shit, pred Kikijem so vse pobrali, kak se to drznete? Kaj za neki kinare? Faširano meso bom iskal, če bom imel srečo. Pa lejte, če Kikija sami ga spustite v trgovino, jutri se bomo potapljali. Ludeki, da vam Kiki nekaj pove. Perotničke, vse so pobrali. Čevapčiče, vse so pobrali. Faširano meso, da bi si sam čevapčiče naredil. Vse so pobrali. Kaj Kiki nedo? Samo bedarce, pa ražniče. Da je vse, kar sem nedo in to si bomo spekli. Bomo uživali v tem, kar smo dobili. Naslednjič moramo iti zjutraj kupovati, ker proti večeri se vejte, kak so ludi. Poberejo vse, kaj je v trgovini na Hrvaškem, pa sploh, ko nimajo neke na zaloge vulko. Šibamo domov, razpakiramo in Kiki začne peč. Zdaj bote imeli neki tutorial, kak se peče na grili, če še niste pekli. Da vam grill mojster zelo pokaže. Na en kup se sipaš, pa zakuriš to. Zdaj sem pogledal, da nijem novnega kockic za zakuriti, tako da ne vem, kako bom zakuril, treskice bom naredil. Hvala Bogu, da je tu škatljica. Bomo pa stotniku naredili treskice, pa bomo se znajdli, lej. V divini, moraš priznat preživeti. Lejte, da mi je ratalo vojk, da naredite, pa ga si ti, ono. Ko pa še te niki, ki je uspelo. Zdaj pa te gremo valjač najprej. Bjedarce gremo gor nametat, pa gremo tavo spečit, pa še gremo na budala gor več. Čisto malo še, lej, kak so hrustljave. Je tak, mami, se boš mlaskala. Eko, vsi smo pečeni, jaz po ramah, Sanja po ramah, Lukas, Liam, vsi smo pečeni, kljub temu, če smo se mazali, sonce je kar močno, šotor imamo vse, ampak sonček je kar močen. Mesek, pesek je pečen, le kaki vibe je, krisničke vibe. Zdaj bomo pa odgovarjali na vprašanja, Q&A, samo malo, da se napapcamo, pa gremo na luč, ker tu je že, vidite, malo tema. Zdaj pa napočo Q&A, samo moramo biti malo bolj tiho, ker otroci pančkajo, ne? O, lejte, kako lepo zadnje, Fancy. Ok, prvo vprašanje je, by Sagadin, zakaj je Sanja tak tečna? Mislim, ženska. In ne znam drugače. Dobri odgovor, dobri odgovor. Vprašanje, drugo vprašanje, Krajnc Ajda je vprašala, to še dejansko nismo odgovorila na meno, koliko punc fantosta oba dva imela, tudi vela za srednjo šolo in osnovno šolo. Jaz nasploh sem imel samo dve punci, mojo bivšo punco, pa Sanjo in that's it. I'm loyal as fuck. Kaj pa Sanja? Sanja je pa imela koliko? Jaz imela enega. Dejansko. Ok, gremo naprej. Naslednje vprašanje je od Taline Jerenko. Sanjski kraj, kjer bi živela? V Bali, tu kjer sem zdaj. Sanja bi v mori, jaz bi pa živel tam, kjer sem zdaj, doma, na vasi in je to to. Zakaj se Sanja zdrži za uste, zato ker je povedala kraj, to sem vun rezal, to ne bote vedeli, ki je to. O, toto je pa vredi. Anže Skrabec je vprašal, kaj bi rekla 12-letnemu sebi? Kaj bi Sanja rekla? Kaj bi rekla? Ne vem. Jaz bi, če bi se sam sebe srečal, bi rekel, Kristjan,
ker idi po taki poti, ko si želiš. Vse je možno, uspelo ti bo. To bi se rekel, to bi se rekel, to bi se rekel. Jaz bi si pa rekla, Sanja, ker idi po toti poti, da boš čim prej srečala Kristjana. Bi rekel 12-letnemu sebi, idi poiskat Sančulo. Ha. Barja Koprivc je vprašala, ali sta se že Sanjo tako skregala, da sta razmišljala o ločitvi. Če sta, kdaj je bilo to? Ne, nisma se še tako skregala, da bi razmišljala o ločitvi, ker pač nisma poročena. Nisma niti poročena, pa ni bilo še tako hudo. Pa, oziroma, je bilo hudo, ampak ni bilo tako hudo, da se ne bi dalo zmeniti. Normalni pari se kregajo in je to, da se vse reši, če se imaš toliko rad. Pa ogromno, ogromno vas sprašuje, ki smo na morji? Na morji smo na Pagu. Novalja. Novalja. To je to. Kak je apartma je, pa lep je. Vrej, hvala vam, da ste gledali toti vlog. Vidimo se krk malo, jutri po jutrišnjem, do takrat pa... Čak. Če še nisi naročen, ajde, tule spodaj je neki knofek, subscribe, pa obvezno naroči se, oziroma followaj Kristjana, pa followaj Sanjo, evo, tule so Instagrami, gremo, ludiki, in vidimo se krk malo, ajde, čau! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald, it took me forever to find you, 'cause when it's all over,